Danes bomo skupaj naredili drugo preverjanje oziroma preverjanje B za kvadratne funkcije in sistem enačb. Pa začnimo kar pri prvi nalogi. Izračunajte ničli funkcije f od x je x kvadrat plus 5x plus 4. Se pravi, tole funkcijo imamo. In poiskati moramo par stvari. In sicer ničli, koordinati temena, zapisati moramo presečišče funkcije, presečišče z ordinatno osjo in potem še narisati graf. Vse te stvari moramo narediti. Najprej ničle. Zdaj ničla pomeni, da je f od x, torej ta vrednost, enaka nič. Na našo srečo znamo tole razstaviti s pomočjo Vivietove formule x plus 4 krat x plus 1. Če se da razstaviti, je to najhitrejši način in potem dobimo, kdaj je to nič, takrat, ko je x1 enak minus 4, to je prva ničla. In druga je, ko je x2 enako minus 1 in to lahko tudi narišemo. Se pravi, x1 je minus 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 in ta je minus 1. Potem piše koordinati temena. Teme ima koordinate P in Q. P lahko izračunamo po formuli minus B v z 2a. V našem primeru te funkcije, pač ta funkcija je zapisana kot ax na kvadrat plus bx plus c, kar pomeni, da je a številka zraven x kvadrata in ta številka je 1. Če nič ne piše enka, torej namesto a bomo vstavili 1, b je pa 5, mi moramo pa napisati potem v bistvu minus 5. Minus b, pač nekje mora biti ta minus. In to je minus 5 polovic. Q je pa minus d v 4a. Ta d je pa diskriminanta, ki jo izračunamo po formuli b kvadrat minus 4ac in je isto kot 5 na kvadrat minus 4 krat 1 krat 4. To je 25 minus 16 in to je 9. To pomeni, da je potem Q minus 9 v 4 krat 1, to je minus 9 četrtin. Zdaj lahko še to v cele spremenimo, to je 2,1 polovic ali pa 2,5. Minus 9 četrtin je pa minus 2,1 četrtina ali pa 2,25. Narišemo torej, kje je teme. Pri minus 2,5, to je tukaj, pa dol 2 pa še majčkan. Tukaj je naša teme. Zdaj pa presečišče z ordinatno osjo. Ordinatna os je ta navpična os in vse točke na y osi imajo prvo koordinato nič. To pomeni, da iščemo v bistvu vrednost f od nič. To je, rečemo tudi začetna vrednost. Začetna vrednost pri nič, ko je x nič, to je pa hkrati presečišče z ordinatno osjo, to je nič na kvadrat plus 5 nič plus 4 in to je 4. Torej, seka os tukajle in zdaj že lahko narišemo graf, takole gre čez, na drugo stran pa tukaj tudi tako čez oziroma je simetričen, kar pomeni, da je ta točka v bistvu tukajle, se pravi, da jo lahko še malenkost poravnamo, da bo malenkost lepša prišla. Takole. Se pravi, tukaj, tukaj gor. Eto, to je prva naloga. Gremo k drugi. Pri drugi nalogi moramo rešiti sistem. Zdaj neznank imamo 2. In zdaj bomo poiskali način, da se z nekim množenjem in potem odštevanjem oziroma seštevanjem znebimo ene. Recimo, da rečemo najprej, da se bomo znebili neznanke y.
ker je tukaj plus 6y, takoj vidimo, da moramo tole enačbo pomnožiti z 2, ker potem bomo tukaj dobili minus 6y, kar pa hočemo, ker hočemo, da sta pred y nasprotni števili. Se pravi, prvo pomnožimo z 2, 2x krat 2 je 4x, minus 3y krat 2 je minus 6y in 7 krat 2 je 14. In zdaj to dvoje seštejemo in dobimo 8x, to dvoje se izniči, je enako 16, delimo z 8 in x je enako 2. Zdaj rabimo še y. Lahko bi vstavili v enačbo za x2 pa pogledali, koliko je y, lahko pa te dve enačbi še enkrat pogledamo in bomo jih zdaj pomnožili tako, da se bomo znebili druge neznanke. Torej, zdaj se hočemo pa znebiti x-a, ker x že vemo, koliko je. Če se hočemo x-a znebiti, bi mogli prvo enačbo pomnožiti z minus 2. Ker potem bomo tukaj 4x, tukaj bomo pa dobili potem minus 4x. In kar pomnožimo, 2x krat minus 2 je minus 4x, minus 3y krat minus 2 je plus 6y, 7 krat minus 2 je minus 14. Seštejemo, ta dva se odničita, 12y je minus 12, delimo z 12 in dobimo y je minus 1. In to je rešitev. X je 2 in y je minus 1. No, zdaj pa tale, izračunajte, za katere vrednosti spremenljivke x velja x kvadrat minus 4 večje ali enako nič. Zdaj, najprej poiščemo ničle te funkcije x kvadrat minus 4. Se pravi, kdaj je to nič? In to bomo označili v koordinatnem sistemu. To lahko tudi razstavimo, vedno, če se da razstaviti, razstavimo, ker potem lahko brez težav določimo, kdaj je to nič. Aha, prva ničla je pri 2 in druga je pri minus 2. In označimo. Se pravi, ena je pri 2, druga je pa pri minus 2. To je x-os, y-os. Zdaj, ker je ta funkcija x kvadrat, to pomeni, ta številka pred x kvadrat je 1, a je 1 in to je večje od nič, zato bo funkcija obrnjena tako. To pomeni takole. Ne vemo, kje je teme, ne vemo, koliko je strma, to niti ni toliko pomembno, pomembno je samo to. Vprašanje je, kdaj je to večje od nič. Večje od nič je takrat, ker leži v zgornjem delu. Tukaj je funkcija večja od nič. Se pravi, je to tale vrednost, tukajle, in ta tukaj. To so pa tile x-i od 2 naprej, pa od minus 2 nazaj. In zdaj napišemo. X mora biti torej element, od, tukaj se začne pri minus neskončno, do minus 2, in ker piše večje ali enako je minus 2 zraven, zaprt interval, unija od 2 do neskončno. In to. No, pa poglejmo zdaj to nalogo. Imamo graf narisan, pa moramo napisati, za to funkcijo zapišiti ničlje. Kje so ničle? Ničli sta tukajle, pa tukajle. To je 1, 2, 3, 4. Se pravi, ničli sta pri nič, pa pri 4. Kje je teme? Teme je tukajle. Torej pomeni, x koordinata je 2, y je pa 1, 2, 3. Teme je torej v točki 2 in 3. Kje funkcija narašča? Funkcija narašča tam, kjer se mi s kolesom po klancu navzgor peljemo. Peljemo se pa v tej smeri, od tukaj do sem naprej. In narašča, torej naša funkcija tukaj. Do temena narašča. To pomeni za katere x-e? Za vse tele. Do semle. In napišemo, da narašča za vse x-e od minus neskončno pa do 2. In kje je funkcija pozitivna? Pozitivna je pa povsod tam, kjer je
na zgornji strani. Če je bila negativna, bi pa vzpodaj. In zdaj, kje je to? Aha, pozitivna je tale delček, od tukaj do tukaj. To pomeni za tele x-e. Napišemo x element od nič ni zraven, ker je pozitivna, torej strogo večji od nič do 4. In še zadnjo. Napiši enačbo kvadratne funkcije, ki ima v teme v 2, 3, 2 minus 3. Aha, se pravi, teme je 2 minus 3, to pomeni, da je P2, Q je minus 3. In veš, da na tem grafu leži točka A1,1, to sta pa x in y. Ker govori o temenu, bomo napisali temensko obliko kvadratne funkcije. To je to, temenska oblika. In zdaj vstavimo. Za P bomo vstavili 2. Za Q minus 3. Takole oklepaj. Za x lahko vstavimo kar to enko. In za y tudi 1. Edina neznanka ostane a. In to bomo zdaj poročunali. A krat 1 minus 2 je minus 1, na kvadrat je 1, minus 3. To pomeni, a krat 1 je a, enka je tukaj, pa še ta minus trojka gre na drugo stran v plus 3 in dobimo, da je a enako 4. To pa pomeni, da je naša funkcija 4 krat x minus 2 na kvadrat minus 3. V drugi skupini imamo prav tako en sistem enačb. Zdaj lahko pa tega rešimo po metodi, vsaj začnemo z metodo nasprotni koeficient, namreč tukaj pa bomo nalogo rešili po zamenjalnem načinu. Namreč, če damo ta minus y na drugo stran, bo na drugi strani y. 2x je tukaj, to petko pa damo na to stran. Takole. In zdaj bomo na mesto y vstavili to v to enačbo. 3 krat x plus 2 krat 2x minus 5 je enako 4. Torej 3x plus 4x minus 10 je 4. Torej 7x je enako minus 10 na drugo stran damo plus 10. Je 4 plus 10, to je v bistvu 14, delimo z 7 in dobimo, da je x enako 2. Če nas zanima y, vstavimo 2 krat 2 minus 5 in dobimo, da je y, 2 krat 2 je 4, minus 5 je minus 1. Imamo rešitev. Poglejmo še to nalogo, ta je malo drugačna. Zapišite, za to funkcijo moramo zapisati par stvari. Najprej nič. Za to funkcijo moramo nekaj stvari zapisati. Najprej ničli, se pravi ničli so tam, kjer seka x os. Ta je tudi tukaj. To je pri minus 3 in pri 1. Prav x1 je minus 3, x2 je 1. Potem teme je ta točka. To je pri minus 1 in pri 3. Kje funkcija narašča? Povsod tukajle. Se pravi, za te x-e, pomembno je, da povemo, za katere x-e. Od minus neskončno pa do minus 1. Kje je funkcija pozitivna? Povsod vzgoraj. To pomeni za vse tele. Od minus 3 do 1. Pa še ena kvadratna funkcija teme, zdaj malenkost drugačno, ampak stvar je ista. To je p pa q, to je x pa y, zopet y je temenska oblika, ker imamo teme. In dobiš y je, se pravi, a ne vemo, koliko je,
P vemo, da je minus 2, se pravi, pol minus minus 2 je plus 2 na kvadrat, plus 1, vemo pa točke x, y. Minus 3 je a krat minus 1 plus 2 na kvadrat plus 1. Minus 3 je a krat 1 plus 1. A je minus 3 minus 1 je pa minus 4. Se pravi, naša funkcija je minus 4 krat x plus 2 na kvadrat plus 1.